Proizvodnja olivnega olja pri zahodnih sosedih je padla za celih 38%. Letos ga bodo stisnili le 300 milijonov litrov. Krivdo pripisujejo nepošteni mednarodni konkurenci in epidemije oljčne muhe. Pričakujejo precejšnje zvišanje cen ekstra deviškega olja. Na borzi v Bariju so že zrasle za 15%. V oljčnikih srednje Italije pa medtem hitijo z obiranjem in stiskanjem zelenega zlata. Naš rimski dopisnik jih je obiskal po krajini Sabina severno od Rima. Tamkajšnji olj Kari se namreč uvrščajo med najboljše v Italiji. Nenavadno početje, toda kje sploh smo? Srednjeveška Kasperija, obzidano mestece vrh hriba z ulicami, ki so v resnici stopnišča, zato v njem ni nobenih motornih vozil. Okrog naselja se razteza pokrajina antičnega ljudstva Sabinov. Njihovi potomci so prvi v Italiji zaščitili svoje zeleno zlato, namreč oljčno olje. Raccolta anticipata, che si fa più o meno a metà ottobre. Dopodiché il mantenimento, mantenere l'olio in un ambiente che sia adatto, per cui noi abbiamo i contenitori sotto azoto che adesso per il disciplinare della nostra DOP sono oltretutto obbligatori. Najboljši proizvajalci priporočajo naj med obiranjem in stiskanjem olk potečejo največ 4 ure, tako se povsem izognejo vrenju, ki viša kislost olja in ki ga povzroča tudi oljčna muha. Če naj bo ekstra deviško, ga lahko segrejejo na največ 27 stopinj, no tudi do 31 še nekako gre, dodajajo. Adesso prendo un po' di olio in bocca, copro l'interno della bocca con l'olio e faccio questo rumore ridicolo e senti il bruciore. Se non c'è quel bruciore, non è olio extravergine d'oliva. In tako smo končno v kleti, ki ni vinska, ampak je oljčna. Poglejte te vrče. V kleti zasebne palače Forani okušajo najboljše olje s koščkom kruha. Na bližnjem kmečkem turizmu Terebinto pa kuharski mojster Daniele brez njega ne more narediti domačih sabinskih špagetov, ki jim pravijo stringoci. Brez oljčnega olja ni amatriške omake in niti papardel s koprivami, bučo in rožmarinom ne. Kaj pa pravijo v kasperijski šoli kulinarike? Krompirjevi cmoki so lahko tudi brez, a so mnogo boljši s črtico svežega ekstra deviškega. Viva Slovenija!